Ignacija pa njeni angel. Pri beli vodaji je indastal veliki grad z mogočnim obzidjom pa visokimi turni. V njem sta živela grof pa grofica, šteriva sta ne imela moškega potomca, liki samo eno džer. Ime jo je bilo Ignacija. Bila je lepa pa pametna, samo oče pa mati sta vseeno ne bila z njo zadovoljniva. Vse predugo si je prebirala mladoženca, pa sta bila v straji, kad je grad nazadnje ostal brez naslednika. Kdo je Ignacija bila ještě mala deklinica, te so joj grajske gospodične prvo pot pokazale skriti tolmun pod vrelcom, šteri je napajal jezerca okoli grada. V najbolje čistoj vodej, štero je kdo vidlo človeško oko, so se vgojdno, da je sunce goršlo, včasi ukopali angeli. Če je štoj prišel po prstaj, pa je rejsan imel srečo, ko so bili glitan, je lejko skrivma gledal. V rosnoj travi so odložili perovti, pa se pognali vodov, ko je škropilo daleč naokoli. Plavali so v globine, se prekopicavali pa špilali z ribicami, štere so ji bili rejsan vesele. Če pa so samo začutili, ko je blizik človek, so si friško džali gor perovti, pa odleteli. Da mu si zbirala moža, da mogo biti čista takši, kak če bi bil eden od njih, je te pravila Ignacija. Takšne lepote na tom sveti ne boš nikdar našla, pa če bi jo iskala celo življenje, so se ji smidžale grajske gospodične. Te pa se mu ženila z angelom, je bila trmasta grofova či. Če glije te še bila dejte, se je ta misel tako globko zapisala v srce, kaj ne mogla več nikdar pozabiti. Tudi zdaj je premišljavala samo ještě o tom, kako bi prišla bliže angelom, ko se ne bi zosagali pa odleteli. Vypala je tudi, kada šteri od njih opazil njeno predanost, pa ko se ne da mogo uprejti njenim ženskim čarom. Staromi grajskomi vrtnari, šteri je sata leta znov, ko si tak fejs želej, se je na konci tak zasmilila, ko jo je vypovedal skrivnost. Če vgojdno rano na skrivma odideš do tolmuna, pa angeli skriješ perovti, ne da mogo več odleteti. Če pa perovti potopiš vodov, do se čistak razmočila, pa da zasikdar mogo ostati pri tebi, je ještě cuj pravo. Samo moram ti dati ta nač, ka ještě jedno krejsan dobro premisliš o ton. Vej angel, šteri da mogo ostati na zemlji, da je včasi fejs žalosten, pa furt boš mogla paziti, ka njemi ne da od britkosti poučilo srci. Ignacija je celo noč premišljavala, na konci pa se je ne mogla upreti skušnjavi. Gojdno za gojdno nje skrita čakala v cvetovčun grmi, ko bi pa prileteli angeli. Da pa se je to v tej rejsan zgodilo, pa je ještě tisti najlepši med njimi odložil svoje bleskeče perovti, je zgrabila pa vrgla vodov. Gradu je takši vrtinec, ko se je voda v tolmuni včasih spenila. Angeli so v toj nevoli zgrobili sakši svoje perovti, pa odleteli naravnost nebov. Samo najlepši med njimi, šteri je z obston isko, je s puščenimi rokami obsedel na kamni, pa lovil sapo. Napravila sem to samo zato, ko sem se ne mogla uprejti svojoj srčnoj želji. Njem je, da je na konci segli gor pogledno, potem pravila na vijo.
Obljubim ti, ko moja silna ljubezen ne da nikdar vsohnila, pa ko mu napravila vse, kot je ti lepo vzmenov. Angel je njemu sprijel njeno ponujeno rokov, pa vdišel z Ignacijo na grad. Oče pa mati sta ga bila veseliva, vesta že enjala vypati, ko da se kči sploh kdo oženila. Že za 7 dni so napravili takšno gostovanje, ko ga je ještě ne bilo ednakoga v celom kraljestvi. Stari grof je mladoženci tada vključil od vsej grajski dveraj, pa si dojzel z dragulami okovani meč, šteri je stoletja potuval iz rok v roki. To je pomenilo, ko je nebeški angel grato zemeljski grof, pa gospodar širne pa rodne zemlje pripeli vodaj. Samo da je že prvo pot mladi grof obodil svoj grunt, se njem je sploh ne videlo to, ko morajo podložniki plačevati davek, pa ko morajo vekši to od toga, ko zraste pripeloti v grofovske kleti. Zavolo toga je grad preveč žalosten, pa mlada grofica, štera ga je imela trnok rada, se je zbojala, kada je njem je poučilo srce, je včasih privolila, ko so vydžali nove zakone, ko podložnikom več ne trebej plačevati davkov, pa ko v grofovske kleti lejko davljajo samo kakši višek, če jim ostane, pa če to sami ščejo. Nejdugo zatem je mladi grof obodil ještě vesnice pa ploce, pa gor prišel, ko je pokuklo se puno srmakov. To ga je trnok razžalostilo, pa zlejka je pregučil mlado grofico, ko so bili grajske dvere den pa noč odprete za vse, šteri so ne imeli kaj džati v lompe, ali pa so ne indri našli strejen od glavov. Tok je grad pri bejli vodaji grato vorno zavetišče za klontuše, pa srmake, šteri so ne mogli svoje dice naraniti. V nedelo sta šla mladiva dva tudi prvo pot na sosednji grad, ko pozdravita. Mladi grof je videl, ko je sosed gradu skoro srmak, veje zemlja na njegovom grunti ne bila zadosta rodna, pa ještě suša je bila par let takša, ko je skoro vse vničila. Preveč se ga je vse to doteknulo, pa je grad žalosten. Zato je mlada grofica, štera se je bojala za njegovo meko srce, včasih privolila, ko sta sosedovomi graščaki krojđala del svojega grunta. Tak sta pomoli talala, pa pomagala ještě sin drugin, šteri so nucali. Ljudje so njiva zavolo toga poštivali. Meli so jiva dosta krajši, kak ponavadi srmatske imajo radi gospodu. Od smilenoga pa darežljivega grofa se je čulo po celom kraljestvi, pa so ještě iz dalešnih krajev odili po miloščino. Raznesli so tak pomoli vse bogatstvo, štero se je stoletja nabiralo pri bejli vodaj. Na konci so od grada ostali samo ještě goli zidovi. Samo mladi grof pa mlada grofica sta zavolo toga ne bila v nevoli, ali pa ko bi si bila vlasaj. Ignacija je svojega ljuboga ještě furt imela najrajši od vsega, pa celi čas je pazila, ko ne bi bil žalosten. Da sta na konci več resan ne nikam imela, te sta bolsiva šla po sveti. Bila sta svobodniva, kak si vandrajoči, šteri so lejko okoli odili brez cilja, pa veselila sta se vsakšega novega dneva. Vsakši, šteriva je srečo, lejko že vdaleč videl, ko sta zaljubljeniva, pa srečniva, kak malo što. Prišlo je jednog tak, ko sta se gli stavila na glavnom trgi v Blotogradi, gdje so sodili tovajon. Bila sta tam tudi ciganj pa njegova žena, šteriva sta v noči na skrivma prišla na dvor,
pa vkradnula zapesnico dragi komno v kraljevske krone. Njuvajni grej je bil v očaj sodnika tak veliki, ko sta ne mogla čakati milosti. Če glista imela 7 male deci, 4 so se ji v vztraji držali za gvant. Mladomi grofi, 4 je bil v svojom gvanti videti kak navadni klošar, so se deca zasmelila. Neko bi premišljavo, je stopil pred sodnika pa pravo. Priznavljen, ko sem vkradno drage komne z kraljevske krone, pa ji eti na ploci za klobase pa preste odu ciganji. Prosim vas za to, ko me ne pravično kaznuvljate, nedužno ga oču te nepreskrbljene deci pa vypistite. Sodnik se je čudo, pa je neščel vrvati. Ali tam, ki so bili vkradnjeni dragi komni, smo našli tudi bose ženske stopaje, je bil čemeren. To pa pomeni, ko sta bila tovaja 2, pa to teva tu, 4 so orožari pripeljali. Ti pa si zdaj zmišljavljaš za to, ko se ti njuvajna deca smilijo. Te pa je pred sodnika stopila ještě grofica Ignacija, 4 je bila v popoldni copaj videti kakša beračica, pa je pravila. Priznavljen, ko sem njemi pomagala vkradnuti drage komne, 4 sva na ploci za klobase pa preste odala ciganji. Prosim vas, ko mi pravično sodite, nedužno mater te dice pa pistite. Tak je sodnik in nej ustalo drugoga, ko je pusto ciganja pa ženo, klošara, 4 sta samiva priznala krivdo, pa obsodu na smrt. Tvoja ljubezen je bila tisto najlepše, ko sem doživel. Zato mi je ne bilo nikdar žal, ko sem kak človek odu po zemlji. Je pravo mladi grof Ignaciji, prleko, ki je položil glavo pred rabla. Tvoja dobrota je bila tisto največ, ko leko človek najde na tom sveti. Zato mi je ne žal, ko moram mreti. Nje mi je odvrnula mlada grofica, pa položila glavo poleg njegove. Malo za tistim, ko je rabel včino svoje, se je Ignacija čisto v sebi zbudila na drugom sveti. Pri nju je stal njeni mladi mož, 4 je pa imel svoje angelske peroti, pa se njej smejal v pozdrav. Prigela je njegovo ponujeno rokov, pa stanula, če glije pod nogami, ne čutila poda. Zbojala se je, kad je spadnula, pa je skričala. Zamajni že svojimi perotmi, moj ljubi angel, jo je pravo, pa jo povleko v brezmejno prostranost, pa večno prostost. Ignacija je resno zamajnula s perotmi, pa zlejka zletela za njim, da je bila zdaj tudi ona že angelsko bitje. Od te je minalo že dosta časa. Njuvajni grad pri bejli vodaji že dolgo ne stoji več. Ostala pa je ta pripovedka o dobrom grofi pa zaljubljenoj grofici, 4 stari s posebnim spoštovanjem pripovedavljajo svojim vnukom. Ostalo je tudi malo gezero pa skriti tolmunček tam pri vrelci, 4 se, tak pravijo, ještě gnezda nežni včasi skopata. Samo nišče ji v vgojdno ne ide ta niti na skrivma poglednot. Nišče nešče premotiti njuvajne sreče, pa večne ljubezni, štera je tem krajom prinesla talko dobroga.